Dejan Grabič, nova tekma doma, tudi zadnja v letošnjem koledarskem letu. Kar se tiče ekipe, boste znova imeli nazaj nekaj igralcev, tisti, ki so bili kaznovani zaradi kartonov. Kakšna je situacija in s kakšno ekipo boste zaigrali proti Olimpiji? Tokrat imamo najslajše skrbi, kar se tiče sestave ekipe, ker manjkajo samo še, se pravi, Krcič, Kirom in Klemenčič. Vsi ostali so na voljo za igro, tako da bomo imeli veliko opcij in v bistvu tudi veliko dilem, kako se staviti prvo enajsterico. Torej, vse še odprto, vsak ima še priložnost se dokazati do nedelje in na teh treningih, ki vas še čakajo oziroma čakajo vaše varovance. Ja, do nedelje bomo še dvakrat trenirali in se dokončno odločali, kdo bo najbolj primeren za napad na Olimpijo. 19. tekma je to že v letošnji sezoni oziroma bo. Dvakrat ste igrali že proti Olimpiji. Koliko ste se naučili na teh dveh tekmah in koliko lahko to sploh pomaga na tej decembrski? Veliko, ker vemo, v čem je Olimpija najboljša. Olimpija je treba odzeti posest žoge, oziroma ne smejo imeti mirne posesti na naši polovici. To je nek ključ do uspeha, kako pa prije do njega je pa odvisno od večjih dejavnikov. Mi bomo v bistvu probali biti boljši v posesti in izhajati iz, v bistvu iz faze branjanja in njih onemogočati, da ne bojo imeli preveč časa na žogi. Ta november je bil oziroma je dokaj moker in seveda igrišča trpijo. Na nek način se ponavljajo ta vprašanja skozi letošnjo sezono, da imate prednost na domačem igrišču, na Žaku, ki je manjši. In verjetno bo to tudi morda eden izmed dejavnikov v nedeljo, ampak Olimpija pozna ta stadion. Kako njih tu presenetiti? Z vremenom mogoče. Ne, se, hezam se. Če bo vse ok, če ne bo nekega presenetljivega, ne vem, presenetljive spremembe vremena, bo zelenica v odličnem stanju, tako kot je bila že na zadnji tekmi. In se nadejamo, da bomo lahko prikazali in eni in drugi dobro nogomet, da bojo navijači zadovoljeni. Ravno to, navijači so na prvi tekmi tu doma z Olimpijo postregli z odlično atmosfero, verjetno si nekaj podobnega želite tudi tokrat. Ja, vabimo vse naše družine, ki nas spremljajo, suporterje, podpornike, da nas pridejo tudi tokrat in se nadejamo polnemu stadionu, podobno kot je bilo na prvi tekmi, ker nam je sigurno dalo impuls več, nismo bili pa rezultatsko uspešni. Tokrat obljubljamo borbo in prosimo za podporo. Super, najlepša hvala.